Dober večer, dragi otroci. Dobrodošli v čarobnem trenutku pred spanjem, kjer se resničnost prepleta s pravljico. Vsak večer, ko se zazrete v nebo in prisluhnete zvezdam, se odprejo vrata v čarobni svet. V svet, kjer se razvija čisto nova zgodba. Zgodba polna čarobnih bitij, čudovitih dežel ter nepozabnih pustolovščin. Smo pripravljeni? Danes boste prisluhnili pravljici z naslovom Svetloba čarodejke. Dragi otroci, preden se skupaj potopimo v čarobni svet meditacijske zgodbe, bomo izvedli nekaj preprostih korakov, ki vam bodo pomagali sprostiti svoje telo in um, ter se boste še lažje prepustili notranjemu miru. Najprej se udobno ulezite v svojo toplo in mehko posteljo. Poiščite položaj, ki vam je najbolj všeč. Če želite, lahko nežno k sebi stisnete svojo najljubšo igračo ali odejo. Tako se boste počutili še bolj varne in ljubljene. Nekajkrat globoko vdihnite in izdihnite. Tako boste umirili svoje telo in povečali zavedanje svojega dihanja. Le dihajte, dihajte. Naredimo skupaj še nekaj preprostih vaj, da bo vaše telo še bolj sproščeno. Napnite svoja ramena, napnite vse mišice na njih. Zadržite nekaj trenutkov in sprostite. To še trikrat ponovimo. Napnimo ramena, zadržimo in sprostimo. Napnimo ramena, zadržimo in sprostimo. In še zadnjič napnimo ramena. Zdaj pa nežno zavrtimo svoja zapestja. Najprej v eno smer. Zdaj pa še v drugo. Enako ponovimo še z gležnji. Zavrtimo jih v eno smer.
nato še v drugo. Skupaj smo zdaj sprostili vse morebitne napetosti v našem telesu. In naše telo je zdaj sproščeno. Počutimo se sproščene in umirjene. Globoko dihnimo in izdihnimo. Počasi in nežno zaprite svoje oči ter se osredotočite le na svoje dihanje. Zamislite si, kako umirjajoča in nežna svetloba obsije vaše telo. Lepo in prijetno vam je. Zdaj pa se pripravite na čarobno zgodbo, ki vas bo zazibala v najbolj čudovite in najbolj lepe kotičke vaših sanj. V majhni vasi, obdani z gozdovi in travniki, je živela čarobna sova po imenu Čarodejka. Čarodejka je bila prav posebna sova, saj je znala ustvariti mehko svetlobo, ki je sijala na nočnem nebu. Njena svetloba pa ni bila le luč na nebu, temveč čarobna svetloba, ki je prinašala mir in toplino v srca vseh, ki so jo srečali. Vsak večer, ko je sonce zašlo za obzorje, je čarodejka odprla svoje oči in pričela svoje potovanje skozi gozd, kjer je pričarala in čarala svojo edinstveno svetlobo. Neko noč je opazila skupino živali, ki so se zbrale pod starim hrastom. Bilo je veliko zajčkov, sovic, srn in še nekaj drugih živali. Čarodejka je čutila, da vsako od njih nosi svoje skrbi ter utrujenosti dneva. Zato se je odločila, da ustvari in pričara prav posebno sproščujočo svetlobo, ki bo pomagala živalim najti notranji mir. Čarodejka je začela oddajati mehko, svetlikajočo se svetlobo, ki je bila kot topo objem. Živali so začutile to nežno in svetlikajočo svetlobo in so se zbrale v krogu. Tedaj pa je sova čarodejka začela pripovedovati pravljico o čarobnem vrtu, kjer cvetijo rože v vseh barvah. Ptice pojejo najnežnejše pesmi,
in vsaka žival je obdana s toplino in ljubeznijo. Tako čudovito je v tem čarobnem vrtu. Ta čarobni vrt je poln čudovitih barv. Vse se lesketa, tako lepo in prijetno je tu. Prav vsaka žival je našla svoje mesto v tej čarobni zgodbi, kjer so se počutile varne in ljubljene. Zajčki so zaspali pod cvetočimi grmi. Sovice so počivale na vejah dreves. Zrnice pa so našle mehko mesto med visoko travo. Prav vsaka žival je našla svoje čarobno mesto. Svetloba sove čardejke je plesala okoli njih, kot bi bila nežna, sproščujoča melodija, ki jih zaziblje v čudovit notranji mir. Ko je sova čarodejka končala svojo pravljico, so živali začutile, kako so napetosti dneva popustile, kako so se raztopile. Njihova telesa so se sprostila in misli umirile. Čarodejka je poslala nežen poljub prav vsaki živali, ki je zaspala v objemu čarobnega sveta sanj. Vse živali so bile presrečne. In tako je vsak večer sova čarodejka ustvarjala svojo sproščujočo svetlobo ter pomagala živalim najti sproščenost in notranji mir. Tako so vsak večer vsi skupaj zaspali, odeti v čudovit svet sanj. Zvezde so nežno svetile ter pazile na spanje vsakega bitja, ki je zdaj potovalo po svojem notranjem vrtu sprostitve in miru. Čarodejka je s svojimi velikimi modrimi očmi še nekaj trenutkov bdela nad svojimi prijatelji, preden je tudi sama zdrsnila v svet nepozabnih sanj. Njena svetloba pa je še dolgo razsvetljevala nočno nebo, medtem ko so živali sanjale v čudovitem čarobnem vrtu, kjer ni bilo skrbi, in kjer je bil vsak ljubljen in sprejet. In tudi vi, dragi otroci, zdaj lahko zatisnete svoje oči in se prepustite svetlobi svoje notranje sove čarodejke.
naj vas ta svetloba zaziba v čudovite sanje, kjer se vsaka želja uresniči, kjer je vsak trenutek napolnjen z mirom in ljubeznijo. Potopite se v svet sanj. Lahko noč, moji dragi mali sanjači. Naj vas čarodejkina svetloba zaziba v najlepše sanje.